Socialno tržno gospodarstvo je sestavljeno iz dveh besedic, socialno in tržno. Vse jaz besedico tržno razumem kot neke vrste nakazovanje države, da vzpostavi okolje, v katerem bodo imeli vsi državljani enake izhodiščne možnosti za razvijanje svojih talentov. Besedico socialno pa ne razumem tako, kot morda številni v Sloveniji, da je namenjena temu, da bi onemogočila pridne in delavne, zato da bi bili na koncu vsi enaki, ampak je besedica socialna je razumem predvsem tako, da smo vsi zavezani kot družba, da pomagamo tistim, ki si sami ne morejo pomagati, ne tistim, ki nočejo delati.